dajati podporo, ki je včasih potrebna. Jaz sem za to, da tistim, ki res ne morejo, da dobijo vse potrebno, da lahko živijo in da ne živijo preslabo. Ampak več kot kakor dežela proizvede, ne morete razdeliti. To je zaston. Ne? Je čisto zaston sploh razmišljati o tem, da se bo kar nekdo spomnil, kakšno mesto bo imel, pa bo še štrajkar, če jo ne bo dobil. Ja, kako? Skot ne pa... Ne, vse v Grči imajo zdaj tako in tako socialiste na vladi. Pri nas imate isto storijo, v Britaniji je bilo nekaj podobnega, da so bili socialisti na vladi, ki niso mogli nič storiti. Če ni, ni. Kako je že slovensko reklo, kjer ni še vojska ne vzame. In tako dejansko, da se ni, to je navadna pamet vam pove, če ni, ni. Je treba najprej nekaj storiti. Če zatrete vse tiste, ki so bili za to sposobni, bo pomagaj, mi. Ljubo, hvala vam. Vi ostajate še naprej zelo aktivni. Vsako leto prirejate razne seminarije, konference, simpozije. To bo do leta pokazala, oziroma že kažejo. Že kažejo, ne? Ja. Predlagam, da mogoče zdaj dava našemu cenjenemu občinstvu še kakšno možnost, kakšne vprašanja. Izvolite. Hvala za besedo. Jaz imam eno vprašanje za današnjega gosta. Lepo je povedal, kakšen je naš pravni sistem, kakšno je razmišljanje pri nas, zakaj grejo stvari tako počasi, na primer pri denacionalizaciji, vračanju premoženja na sploh. Mene pa zanima, kako komentirate dejstvo, da pravzaprav tudi v mednarodnih forumih, na primer Evropski parlament, Evropska komisija, sodišče za človekove pravice v Strasbourgu, so zelo zadržani do poprave krivic. Parlament je sprejel, Evropski, je sprejel resolucijo o skupni preteklosti spomino, kako se že imenuje, ampak o popravi krivic, pa o tem, kaj bi se dalo napraviti, pa ne govori nič. Pa me zanima vaš komentar. Hvala lepa za to vprašanje. To je bistveno vprašanje v nekem smislu v sedanjem času, ker bi lahko, če bi te stvari, ki ste jih omenjali, funkcionirale, bi lahko napredovali bistveno boljše, kot sedaj, ko ne napredujemo sploh, tako rekoč. Kaj, torej, eno stvar naj takoj omenim. Morda se mi kdo med vami še spomne, to je bila pač notica, ki je tako šla mimo, da je Pučnikova stranka, takrat je bila še Pučnikova stranka, prosila za sprejem, se imenovala Slovenska socialistična, čakajte, socialdemokratska stranka, je prosila za sprejem v socialistično internacionalo in jo niso sprejeli, ker so sprejeli komuniste, ki so se samo preimenovali. Zdaj, to vprašanje, kaj, kje in kako so socialisti, to se pravi socialdemokrati, razdeljeni in kaj podpirajo in kaj ne podpirajo, je težko vprašanje. Kolikor jaz vem, ima trenutno v Evropskem parlamentu večino, imajo ljudske stranke, tako imenovane, to se pravi krščansko-socialne stranke večino, pa tudi toliko ostalih z njimi glasuje, da imajo veliko večino, samo te pa nobene, parlament pa sprejema sklepe brez posledic. Kaj se je pravzaprav zgodilo? Ker imate Evropsko konvencijo o človekovih pravicah, sodiščem in ne vem kaj še vse, ki pa ni
del Evropske unije, ampak je posebej ustanova. Če berete knjige, jaz sem bral predvsem eden od dopisnikov ekonomista angleškega je napisal knjigo o tem in na koncu pravi, da so Evropsko konvencijo o človekovih pravicah popolnoma uničili, da to sploh ne funkcionira. In koliko jaz izrašla, skuš ne vem, ne funkcionira. Zdaj, pri človekovih pravicah in pri Evropskem sodišču je pač tako, da so pritegovali in pretegovali vse vprek, da nazadnje je imela, zdaj ne vem kdo, levica, Rusi, kdo, je imel tako vpliv, da iz vsega skupaj ni nastalo nič. V Evropski uniji, zakaj Evropska unija ne more nič narediti? Jaz sem v nekem smislu bil precej obupan, ko sem ugotovil, da je tako, ampak je tako. Edina razlaga je, prvič, da je veliko tako levih socialistov, da še zmeraj gonijo svojo, kljub vsem skušnjam, da potem je tudi nekaj govora o tem, da so se dogovorili pred padcem Berlinskega zidu Genscher, morda tudi Kohl, z vzhodnimi komunisti, kaj se bo naprej dogajalo. Jaz ne vem, jaz nisem bil zraven, to so govorice. Nedvomno je Genscher bil... Vem iz tega, ker sem jaz sam poskušal slovenske liberalce, ko so naenkrat postali liberalci, speljati v določeno smer in ni šlo nikamor. Ampak prišel jih je pozdraviti Genscher. In prišel jih je pozdraviti tale grof Lambsdorff. Ali so se kaj dogovorili? Mene niso povedali. In jaz tako da to vidi, da iz te moke ne bo nobenega kruha. Jaz sem govoril v sešitju na sredini, jaz sem upal, da bo zmerna desnica in zmerna levica, da bodo nekako skupaj skušali uvesti eno recimo dostojno politično in gospodarsko državo, iz tega ni nastalo nič. Tako, dr. Pirkmal, jaz odgovor na to imam, vem samo, da se tako godi, kot ste vi ravno kar upisali. Ja, pozdrav, mogoče mogo biti spet pogled glasa, ja? Kakšno stvari čez demokracije. Mislim, neko tako razmišljanje, kratko za neko vprašanje. Zdaj ste ravno prišli v času stavke javnega sektora v Sloveniji, ne? In v Vedno se samo govori v glavnem v okviru ekonomije, kako bomo varčevali, kako bomo zategovali pasove. Vi verjetno to bolj veste kot Gorenc med Škoti, ne? Ja. Ampak se zdi pa tako, zdaj Bohinjska deklaracija, ki je bila nedavno sprejeta, podpisali so pa liberalci iz držav z področja bivše Jugoslavije, prav tako nekako ugotavljam, ta zlom socializma in nacionalizmov in kolektivističnih ideologij. Zdi se, da je tudi ta sodobni, ta neosocializem je nekako doživel propad, kot vidimo zdaj. In kako gledate, ali imajo liberalci, tisti ta pravi, ne? Imajo kakšno prihodnost, da zdaj preuzamejo pobudo? Zdaj, od tega je odvisno, kaj vi, koga vi imenujete liberalci. Ja, to. Ne tisti, ki se kitijo z von Hayekom in tako naprej, ampak... A ja, to, ja. Dobro. To se pravi, celo nekdo se je izmislil na ovo ime, ki je grozno, libertarija, nekaj tazga.
Tako je. Beseda liberal je v nekem smislu zgubila velik del svojega pomena. Tako da v Sloveniji govoriti o liberalcih in kaj bodo liberalci ali bodo liberalci, se mora najprej vprašati, kdo naj to bo. Če zdaj vprašate, če zdaj omenjate kot liberalce Vršiča in mene, pa ne vem koga, še Šuštršiča, dobro, to je ena stvar. Če omenjate Katarino Kresal, ne, je pa to popolnoma druga stvar, nima nobene zveze. Saj jaz mislim, da jo nima. Edino to zvezo ima, da so, da je Katarina Kresal v liberalni internacionali, kar je zelo huda reč. Kje iz tega lahko izcime ali se ne? Trenutno je treba biti, kar se tiče teh oznak, po mojem popolnoma pragmatičen in da pač vidite, zakaj je kdo. Ne? Tako da splošni nazivi ne pomenijo v bistvu nič. Tisti, ki imajo pač pridejo s pametnimi predlogi, ki povedo, kaj hočejo, ne, to je pač mogoče, da potem nekako se zmenimo, kaj bomo ali kaj ne bomo. Hvala. Jaz bi vprašal še tole. So take trivnice tudi se dogajale, ki se ne dajo več popraviti? In me zanima, kako gledate na ta pojav, da se zato preprosto danes ni nobenega občutka. Čeprav so te stvari, ki so se dogajale, tudi še vedno nosijo posledice. Recimo ena Srebrenica je posledica, po mojem, tudi tistega, kar se je dogajalo v zadnji svetovni vojni. Torej, to vprašanje gre meni ves čas po glavi. Kako je mogoče, da je Jugoslavija, da ne rečem Zapadni Balkan, popolnoma podivjala? Jaz sem od redkih, ki se spominjajo stare Jugoslavije, za katero zdaj vse križe delajo in ne vem kaj že vse. Starja Jugoslavija je bila v nekem smislu zelo normalna. Če vi vzamete, začnimo z Mačkom, ne, ki je vodil velik del Zahodnega Balkana. Maček je takrat pametne ideje mu se je dal pomen, Maček je nazadnje še v Beograd, so se zmenili, da bo avtonomije in tako naprej. Vzemite drugega Korošca, ki je žal umrl tik pred vojno. Ne, jaz se spomnim, ki je ležal na parah tam na neki pri univerzi leta 40 jeseni. To je bil hrvaški Maček, hrvaški Maček. Hrvaški, iz Hrvaške Maček. Ja, ja. Kaj? Doktor Šturen pravi, da je bil hrvaški Maček. Muc. A ja. Platko Maček, ja. Ne? Platko Maček. Ampak zdaj pa ne razumem. Ja. Zakaj ne bi bil hrvaški Maček? Zato, ker smo imeli mi še enega Mačka, Ivan Maček Matija. Oprosti, Lovro, to meni niti na misli ni prišlo, da bi kakšna taka zveza nastala. Je pa popolnoma jasno, da danes večina ljudi za tistega Mačka sploh ne ve več. Ne? To je bil hrvaški Maček, ki je po Radičevi smrti prevzel Hrvaško seljačko stranko in ki je, dobro, jaz sem takrat pod vplivom svojega starega očeta bil proti Mačku, ampak po mojem je bil on zelo spreten politik in je tudi vedel, kaj hoče. Je pa končal seveda v Ameriki, nekaj je moral pobegniti. Bi ga verjetno kaj stvil, saj zaprli bi ga, če ga ne bi ubili.